Ohranjanje nevtralne drže in gibljivosti v sklepih je področje, ki se ga ne da izboljšati iz danes na jutri. Pomembna je doslednost in veliko vloženega truda. Vsakemu posamezniku se znotraj programa kar maksimalno posvetimo in mu pokažemo način, kako lahko treningi postanejo del njegove vsakodnevne rutine. Sčasoma se pokažejo rezultati, ki pomagajo našim članom pri bolj intenzivnih in kompleksnih treningih, kar pa je še pomembneje, postanejo bolj vitalni. Mobility je tako kot eno fajn kamino potovanje, ki približno veš, po kaj greš, ne? Sprav priješ po mobilnost, ampak potem pa Urška priprav vaje vedno drugačne, vedno je zanimiv, nasmeja se, pozitivna energija, tako da meni je en tak filter po celom dnevu, da priješ in da se malo sprostiš. Vsem bi ga priporočil, le vsak moment. Zdaj probati možeš, da vidiš, kva to je. Prej se mogoče zdi, da je to, rekel, saj sem tako nekako na začetku mislil, da je to bilo tako za starce, tako kot malo migave, ampak v bistvu ne, priješ se nam ljudost, kad se počutiš dobro se imamo to rečen ljudi. Ne glede na to, ali preživite veliko časa v pisarni, za računalnikom ali pa ste rekreativni športnik, tekač, nogometaš, Mobility in Motion je program za vsakogar.